Indukcija. Pri poizkusu opazujemo inducirano napetost na navitju, njeno obliko in velikost v odvisnosti od vzbojalnega toka v sosednjem navitju. Opazujemo tudi nelinearen vpliv feromagnetnega jedra. Primarno in sekundarno navitje tuljave sta naviti na isti tuljavnik brez feromagnetnega jedra in tako sestavljata zračni transformator. Opazovali bomo pojav indukcije na sekundarnem navitju, ko primarno navitje vzbujamo s časovno spremenljivim tokom. Tok skozi dolgo, tanko tuljavo ustvarja magnetno polje, ki smo ga merili in analizirali pri enem od prejšnjih poizkusov. Tokrat bomo uporabili časovno spremenljiv tok, zato bo tudi magnetno polje oziroma magnetni pretok skozi tuljavo časovno spremenljiv. Ta spremenljiv pretok povzroča inducirano napetost na tuljavi. Najprej po vezalni shemi povežemo primarni in sekundarni tokokrog. V primarnem je vir časovno spremenljivega toka, primarno navitje ter upor. Na ta upor, vezan zaporedno k primarnemu navitju, priključimo prvi kanal osciloskopa, torej je napetost na njem sorazmerna toku v primarnem navitju. Izhod sekundarnega navitja je povezan na drugi kanal osciloskopa, kar omogoča opazovanje inducirane napetosti na sekundarnem navitju. Vključimo generator ter prvi in drugi kanal osciloskopa. Priključimo še napajanje vezja za merjenje magnetnega polja. Tudi tokrat magnetno polje merimo s teslametrom, ki ga na meritev pripravimo s postopkom kalibracije. Uporabimo aksialno sondo. Z vrtenjem gumbov nastavimo strmino UB karakteristike in ničelno vrednost, medtem ko je sonda v ničelni komori. Sondo lahko zdaj vzamemo ven iz ničelne komore, izhod iz merilnega vezja pa povežemo na tretji kanal osciloskopa, na katerem bomo opazovali magnetno polje v tuljavi. Merilno sondo vstavimo v notranjost tuljave in sicer v središče obeh navitij. Vključimo še tretji kanal osciloskopa. Podrobneje si oglejmo prikaz na osciloskopu. Primarni tok na prvem rumenem kanalu
je trikotne žagaste oblike. Sekundarna inducirana napetost na drugem zelenem kanalu je sorazmerna časovnemu odvodu primarnega toka, saj je sekundarni praktično enak nič in je torej pravokotne oblike. Opažamo, da je tudi magnetno polje v tuljavi na tretjem vijoličnem kanalu žagaste oblike, saj je pri zračni tuljavi magnetno polje sorazmerno primarnemu toku, če je sekundarni tok enak nič. Frekvenco primarnega toka nastavimo na vrednost 200 Hz. Vršno vrednost amplitude primarnega toka pa na vrednost 50 mA. Njegovo obliko naravnamo tako, da signal približno tretjino časa narašča, 2/3 pa pada. Tako je signal v prvi tretjini periode bolj strm, v zadnjih 2 pa bolj položen. Frekvenco sedaj spremenimo tako, da jo dvakrat povečamo, torej na vrednost 400 Hz. Ker je perioda primarnega toka sedaj pol krajša, amplituda pa enaka, se njegova strmina dvakrat poveča. Inducirana napetost, ki je sorazmerna odvodu oziroma strmini primarnega toka, se torej tudi dvakrat poveča. Frekvenco primarnega toka vrnemo na izhodiščno vrednost. Preverimo še, kako vpliva amplituda primarnega toka na inducirano napetost. Ker je tuljava zračna, se pri dvakratnem povečanju primarnega toka približno dvakrat poveča magnetno polje in zato tudi inducirana napetost. Da bi ugotovili vpliv feromagnetika na polje in s tem na inducirano napetost, v tuljavo vstavimo feromagnetno jedro. Opazimo, da magnetno polje ni več sorazmerno vzbojalnemu toku, saj je odnos med tema količinama v prisotnosti feromagnetika nelinearen. Inducirana napetost resda ni neposredno odvisna od snovnih lastnosti, je pa odvisna od magnetnega polja in se torej ravno tako, kakor polje, po vstavitvi nelinearnega jedra popači. Feromagnetno jedro odstranimo. Na koncu namesto trikotnega vira na primarno navitje priključimo harmonični vir nastavljive frekvence in amplitude. Inducirana napetost je tudi harmonična, vendar glede na tok fazno zamaknjena za 90 stopinj, kar potrjuje, da je sorazmerna odvodu primarnega toka. Magnetno polje je v fazi s tokom, saj je pri zračni linearni tuljavi sorazmerno svojemu povzročitelju, torej toku. S spreminjanjem amplitude in frekvence vira lahko potrdimo že prej ugotovljene odvisnosti inducirane napetosti od amplitude in frekvence vzbojalnega toka.